Wow. Jep, to se je lih kar zgodilo. Call me Rose! Call me Rose! Živijo punce, tokrat z malo manj energije, ker kakor verjetno slišite, sem bolna že 1-3 dni, sicer sem se precej zdravila, lih zaradi tega, ker sem si želela posneti ta video in pač neko vsebino dati ven in ker zdaj se zavedam, da ne zgledam njih najboljše, sem se odločila, da je to perfekten čas, da preizkusim nekaj novih izdelkov, kar sem dobila domov, ker kakor verjetno veste, kakor blogerka in youtuberka domov dostkrat dobim kakšne izdelke za proba, da nisem v najboljšem stanju in si vseeno želim sama igrati malo z make-upom, da mislim, da je ta video že sam sebe naredil. Ok, za samo podlago imam 3 izdelke tukaj pri sebe. Prvo od Bio Nutri Powder Foundation. Sem že sprobala, se mi zdi, da sem ga sama kupila, tako da približno vem, zakaj se gre, je pa to odtenk 20. Takrat se mi zdi, da sem imela 15, nisem pa sigurna. Druga dva sta pa dejansko ista, samo drugi odtenki. Od Lancoma Miracle Cushion. Ni kremna podlaga, ker je taka gobica, ni niti v prahu, ampak je kakor da je bil tekoči puder sem not dan. Je to sploh kaj gor? Se vsaj na digitalcu kaj vidi? Če ni nič. Nekaj pa je. Mislim, vse minimalna prekrivnost je, ne, samo ni pa glede na to, da imam še neke nepravilnosti, ni to, kar bi si želela od podlage. Tako bom rekla, itak point tekočih, kremnih in vse te podlag ni v prekrivanju, ne, zato je korektor. Ampak vseeno se mi zdi malo več, sem jaz navajena od mojih podlag. To je definitivno premalo, vas bom zoomirala in pokazala dejansko, kaj je naredila. Tako da grem še na drugo stran sprobati tega. Ne vem, kako bo z odtenkom, ampak bomo videli. Ok, zdaj sem uporabila korektor takega standardno uporabljam za predel okoli oči, tako nisem niti posnela, ne nič to. Kar pa lahko rečem je, zdaj, ko se je res puder usedel, mi je dejansko ta od Lancoma dosti lepši. Ne vem, koliko je cena, ker sem dobila, ampak predvidevam, da ni toliko poceni kot ta, tako da ni vredno svojega denarja, še vedno ne. Ne bi to rekla, ampak zdaj, ko se je usedel, še jaz, kar imam nepravilnosti, dosti lepše stoji. Samo mogoče je to problem res, da je za 1-2 odtenka pretemen, za malo oranžkasto, ni tista lepa temna barva, poletna, ampak predvsem oranžkasta. Drugače pa res dejansko na koži dosti lepše stoji, ko pa ta dosti bolj met je. Ok, zaključna pudra imam kar 2 od Makeup Revolution Luxury Powder Deluxe Banana, torej banana powder, kar po moje svetovno poznano, ampak ta je od Makeup Revolutiona, in pa Paese Artis Rice Powder. To pa se mi zdi, da je normalen bel translucent, tako da se veste. Na to stran bom dala tega, na to stran bom dala tega. To ima celo tisto spongy zadevo. In kako zdaj to potegneš dol? Ok, gobica definitivno ni uporabna. Ful, lepo matira. Dejansko, kakor nisem pričakovala na začetku, priznam. Znamko Paese smo namreč dobili na Summer My Beauty eventu in priznam v prvem momentu med predstavitvijo, ker nam je Uni pač govoril, kaj je, kako je, me ni prepričal, niti malo. Zdaj vedno bolj, ko uporabljam, ste mogoče videli tudi moj Instagram video, jaz samo še to kozmetiko se mi zdaj uporabljam in bom skoraj sigurno tudi kaj naročila v prihodnosti. Ok, gremo še na Banana Powder od Makeup Revolutiona. To je samo delček tega. Vam bom pokazala. Jep, to se je lih kar zgodilo. Stvar ta banana, kolikor vem, ga imaš samo za podočnjaki, ampak za voljo videa ga bom dala čez celo. Ful bolj prekrivno. Najbolj se bo opazilo na predelu podočnjakov, se mi zdi. In pa tu spodaj, vidite, kako je to bolj rdečkaste vse. To je pa nekako zneutraliziral, da je povsod enako. Essence and the Lovely Little Things 01 and My Crazy Family. Ful luškana dejansko družinica, 2 highlighterja, 2 rdečili in 2 bronzerja. Wow, to je ful pigmentirano. Wow. Vidite to? Prav, wow.
Ok, zdaj grem še na spodnjega. Oh, fuck. Fuck. Oh, bed, zdaj mi je pa dejansko bed, zakaj nisem to prej uporabljala že? Ker ste koliko taj tam leže to doma kak mesec sigurno. Wow. Samo če vam povem, da je v živo še 10-krat lep živeti. Pač tukaj izgleda ful ostre linije in vse. V živo je pa tako lepo, vse nežni prehodi, ful lepa barva. Wow. Ja, ga nekaj z istim čopičem, kar z wide not. Ok, še ena precej pigmentirana zadeva. Ampak se mi zdi, da gre ful lepo s tem bronzerjem skupaj. Kakor se nekaj tudi zdaj malo pretiravam, no. Zaradi tega, ker je testing video, ko vse, kaj jaz ne grem danes več ven verjetno. Ampak ja, na zgornji še. Ta se mi zdi pa, da v pigmentaciji ni lih najbolj močno. Wow, pa je, ja. Dejansko nenamerno bo to nastal ful tak divji, temen, prekrivan obraz. To pa ful tak nežen. Sicer na kameri mogoče ne izpade tako, ne vem kako, ampak ja. Sta še dva highlighterja noter in bom samo tako swatchala zaradi tega, ker imam en drugi highlighter, ki bi ga rada probala. Highlighter od, se mi zdi, Makeup Revolution, dobila sem ga od Ličija.si, Unicorn Hearts, bil je cel Instagram poln, vse smo dobile iste pakete, očitno, I love makeup je. Očitno smo dobile vse iste paketke, ker je bil poln moj Instagram teh zadev, je pa zelo zanimiva zadeva dejansko. Maurični highlighter, to pojme njem kako izgledalo na koži, ampak bomo videli. Wow. A ne bo. Čuti se, kot da bo vsako sekundo padel ven. Ampak razen slabega pakiranja, kar verjamem, da so bolj jim je šlo na to, da je cute zadeva, kakor pa uporabna. Ja, no, razen tega nimam neke slabe besede. Edino, kar je mogoče, če date malenkost preveč na to modro zelenkasto stran, kar ne vem njih kako se je izogniti, ker je jih na sredi, da je tudi malo modro zelenkasto na obrazu, ampak overall po štajersko fuk je nador highlighter. Ampak res sem impresionirana. Če podrsam vse skupaj, vidite, malo potegne na plavo. To jaz pač si ne lih želim, da bi imela plavo na lici, kot da me je kdo pretepil, ampak čeprav imam samo roza, je v redi. Samo rumenkasta je tudi v redi. Zelena nje. Plava pigmentacija je pa noro dobra. In še violo. Ok, prišli smo do za mene najbolj zabavnih delov in sicer sem domov dobila kar nekaj izdelkov za ustnice in pa kar nekaj maskar. Zakaj sem toliko excited je pa en poseben razlog, ker, kakor veste, 14. septembra je bil moj rojstni dan in dobila sem eno meni najljubšo vrečkico. Ja! Pri vsej naredu so se spomnili name za moj rojstni dan in vejo, da je to moja forever never never najljubša znamka. Moj guilty pleasure. Tako, ker sem to dobila zelo... Dobila sem dve maskari barvni, ker poleti so dali ven lih neko novo linijo barvnih maskar, kjer naj bi za vsako tenko oči bila barva maskara, ki bi te oči poudarila. Jaz se mi zdi, da sem dobila zlato in pa rjavo, ker to pa jaz sem samo pogledala, nisem pa še uporabila. In pa še eno šminkico. Ok, tako izgleda zlata. Pakiranje pač ubije. Tudi če vem, da je ne bom nosila na everyday basis, najverjetne sem tako presrečala vam v svoji kolekciji, ker se mi zdi, da je bila to limited edition. In barve pa fuk je naročen druga za Silvestro, pa zdaj jeseni dejansko zlata gre še nekako skozi. Je to možno, da bi delovalo samo na ful svetlih trepalnicah? Ker jaz pač imam črne, naravno. In... Pa ful sem si želela, da bi delovalo. Ja, je pa odtenek I'm the fire. Ampak ja, sem pa priznam, da precej razočarana. Pa če ti vse naredim, jaz vedno malo več pričakujem. In dejansko sem pričakovala dosti boljšo pigmentacijo. Tukaj je samo malo sijaja zlatega. To se mi zdi, da bi fajn izgledalo, če bi imela že spodaj črno maskaro. In bolj, ko se posuši, dodala malo za nek sijaj za Silvestrov ali pa kaj tazga. Tudi za vsak dan mogoče, ker je to bolj diskretno. Ok, to je Blinding Fire.
Upam, da bo I'm Delusion kaj boljša. Ta pa je, kakšna tank že, rjavkast. To je dejansko, se mi zdi, bolj za vsak dan tudi nositi. Ful je lepo, tanki so noro dobri. Sem celo razmišljala, bi dala na čopič in porabila za ustnice. Za probati je. Ok, dejansko pri tej maskari pa ne vidim nobenega sijaja. Ničesar, niti nobenega efekta, ampak normalna neka rjava maskara. Pač definitivno ni napačna maskara, ne? Ampak ni pa tudi zdaj, za moj pojem je vredna 29 evrov. Je za porabljati vsak dan, ker nima nekega efekta na rjavo, se vam zdi, da mi kaj bolj rjave oči naredi, ker meni iskreno dejansko imam dosti bolj poceni maskar, kar naredijo boljše delo. Spodnje se mi zdi, da s to zlato se jih sploh ne vidi, mogoče minimalno, ampak zleplo mi je trepalnice, kakor se lahko vidi. Ni nobenega posebnega efekta. Mogoče malo bolj poudarijo rjave oči, ampak lahko si to tudi samo domišljam, ker si hočem, ker pač je vse narejen. Ok. Pri ustih je pa taka zadeva, da sem dobila kar nekaj izdelkov, tako da dejansko ne vem, kjer ga uporabiti, kjer ga mogoče med vas podariti. Definitivno tega bom sprobala zdaj, to ni niti malo dvoma. Sem pa dobila še od Avon True Color Peach Flatters. Peach odtenki meni ne lih sedejo, tako da to po moje, če bi želela kjer imeti, napišite mi spodaj, lahko podari meni izmed, samo javite se. Ta odtenk že zdaj vem, da ni zame, tako da to tudi, če bi želela kjer imeti, naj mi napiše spodaj. Gre se pa za Reverse Beauty and Care Lip Gloss, pa ima nijem niti s kje sem to dobila, ampak definitivno ni odtenka bi na mojo kožo šel, tako kot ti Peach Flatters. Če si želite imeti kjer ga te izdelkov, napišite mi spodaj in dve dobiste ali pa ena dobijo oba, bomo videli, kak bo odziv. Taka ful je luškana. To bo, če ne druge, za marca lepo. Je pa, imam že dosti take odtenkov, se mi zdi, za pomlad in poletje bo dosti lepša, kakor pa za zdaj, ker je malo bolj oranžkast podton. Ampak to bom držala. Druga dva izdelka pa sta Labella, se mi zdi, od Essence Liban, tudi od tiste kolekcije, ja, full cute. Nisem še sprobala. Diši full. Gleda, to imam zdaj zamašen nos, res full diši. Prej sem vohala samo maskaro od vsega, kar sem dala gor, kratka zamašen nos. Ampak ja. Sem pa preporabila še en drugi balzam. In seveda moram sprobati svojo Volupte Tintin Balm. A ja, to je tudi bolj balm. In sicer odtenek Call Me Rose. Call Me Rose. To so pa zadeli, to so pa nenormalno zadeli, že zaradi imena. Briga me, kakšna je noter, če je totalno mimo moja nova najljubša šminka. Ok, ne. Moja all time favorite šminka je ta. In sicer, ker je Yves Saint Laurent posebej zame graviral moje ime gor. Je taka tako tudi bolj shiny zadeva, sem jo uporabljala poleti kar nekajkrat. Ampak to je ultimate, moja najljubša šminka. Je pa to definitivno moja druga najljubša, Call Me Rose. Ima pa ful lepo lupčka gor, upam, da se vidi. Diši spet ful? Poljubeni tak diši. Da res tak minimalen odtenek. Diši ful. Mehka usta naredi, to definitivno. Ampak po vojni se dobi verjetno kaj podobnega. Efekt naredi skor sigurno isti, kot kaj podobnega. Ampak pač vseeno bo to moja druga najljubša šminka na svetu, ker prvo je Yves Saint Laurent in drugo kliče se Call Me Rose. Call Me Rose! I'm Aleksandra Rose, veste koliko prijatelja me kliče dejansko Rose? Tako da, ja! Upam, da mi je bil ta video kolikor toliko všeč, če sem jaz dala vse od sebe, ker nimam niti glasu več, se mi zdi. To je končni izgled, verjetno izgleda zelo različno, ta dva dela obraza. Jaz se grem zdaj pit čajčka, pozdravi dalje. Če si želite kjer od tistih dveh šmink, mi napišite spodaj, če hočete svetla roza ali pa peach, torej barva breskve. Če imate kakšno idejo za naslednji video, če si želite karkoli lepega in povedati, to naredite spodaj. Ne pozabite klikati v všeč mi je, ne se pozabite naročiti in se vidimo drugič. Čau, čau!